klubnih, industrijskih zonah. Delavci v podjetju Impres iz Orehove danes niso za stroji, temveč pomagajo pri odstranjevanju posledic neurja, nam je povedal Igor Rusjan. Mi delamo z furnirjem in tu je vteka voda po furnirju, po strojih, po zalogah, po izdelkih. Smo kar ustavili v fabriku in se ukvarjamo samo s tudi zadevami in poslušamo rešiti, kar se da rešiti. V občini Renče-Vogrsko so našteli približno 60 poškodovanih objektov. Veter je odnesel ali poškodoval 13.000 kvadratnih metrov strehe v podjetju Goriške opekarne. Direktor Jožef Stibil je povedal, da so zaradi posledic neurja morali ustaviti proizvodnjo. Nam je praktično nišlo vse strehe v proizvodni in prišlo je do zamakanja proizvodne, zato smo bili prisiljeni proizvodno na urejen način se zaustaviti, ker moramo najprej strehe sanirati, da lahko potem normalno pridemo naprej. Kljub temu, da so goriške opekarne specializirane,